Živijo. Čau. Halo? Pozor, oddaja. Tvoje zelo zanimivo. Tvoje srali. Tukaj v studiju sploh ni nič več sveže. Je ful za toklo. Vabljeni, vabljeni vsi. Kaj? Ti lej dol. Ma ne, lahko tudi nenapovedano v bistvu. Ja, hardkor. V prijetni družbi, preživel jih bo. Nanka eden. Ma ne, veš, meni je malo čudno, zako vsaki bod, ki pridemo, mi dve rok zgine, ne, zdaj, a je to njegova taktika, da ostanemo sami z njim? Ma ne, delam pohištvo za Ljubljano. Rok, ja. Super. Hvala, hvala. Ljubim te, draga. Še kdaj. Poha, nisem še nikoli poslušala. To. Obrazložim, zakaj sem gol, ne? Jaz sem star, kolikor imam dolgega. Veš, zna biti tudi smoteno, ne? Odvisno. Zaradi tega, ker masne kaplje tečejo po meni. Kako je tisto šutasto? Kleka nihamo, veš, kako ljudje dalo že skozi. Samo malo, jaz ne zafrkavam nobenega, prosim. Ti povem po pravici, meni je bilo to odlično. Ma ti si hartov. Oh. Oh. Poslušajte.